Najraje uporabljam komplet za čiščenje. Vsebuje rokavica za pranje kolesa. Tole rokavico sem si jaz dodal, s katero čiščim verigo. Šampon, katero vsebuje tudi vosek. Razmaščevalec verige. Čopič za čiščenje verige. Dodal sem še bidon, v katerega razmaščevalec natočim za čiščenje verige. Krpa za zbrisat kolo. In pa vodilo verige, ki nadomesti zadnji obroč. In pa zobnik, po katerem veriga teče. Pri čiščenju mi zelo olajša delo tudi visokotlačni čistilec, ki je baterijski in ga lahko uporabljamo praktično izven delavnic. Potrebujemo nek potok oziroma zajetje vode in kolo lahko peremo na terenu.